her in is getting cranberries and cranberries. Prva maša v svetem Štefanu. Zdaj pa tukaj stanujejo volkovi. Kratko me je župnik prosil, če malo povzam. Vem, da ima tole kupolo oblečeno celo v bako. Slišimo prej. Mi pa seveda tam za vodarom zelo rad pozdravljam na imenu vseh nas, tudi njegove žene. Dva komada, ne? Dva komada.